Takoj zatem, ko je Borkovičeva naznanila svoj odhod, zaenkrat sicer še dela, saj je odpovedni rok 2 meseca, sta se direktorica zdravstvenega doma Alenka Simonič in župan Jože Simončič lotila vprašanja, kako naprej. Šentjernej ni nek zakoten kraj, v katerem bi se morali boriti za zdravnika, meni Simončič. Zelo se trudimo, da bi pediatr pri nas ostal, imamo tudi relativno dobre pogoje za delo. Po drugi strani pa ugotavljamo, da število prebivalcev v Šentjerneju raste, tudi število otrok, kar je zelo pozitivno. In torej si bomo še naprej prizadevali, da v Šentjernej pridobimo pediatra, ki bo ostal pri nas. Vsa leta, poudarja. Je pa res, da na eni strani pozivamo starše, naj se opredelijo, da bo dovolj veliko število opredeljenih. Zdaj v Šentjerneju približno bilo v najboljšem primeru opredeljenih nekaj čez 600 otrok in mladostnikov, rabili bi jih vsaj čez 1000. Mislim pa spet, da bi to število lahko zagotovili dolgoročno, če bi bil pediater v Šentjerneju vsak dan. To ni težava le v Šentjerneju, poudarja Simoničeva. Po vsej državi namreč primanjkuje zdravnikov na primarni ravni. Mi imamo nekaj specializantov, tako da potrebe seveda so tudi v centru oziroma v občini Novo mesto in drugih občinah. Kot rečeno, pa se bomo trudili, da tudi zagotovimo primerno zdravstveno oskrbo v občini Šentjernej. Jaz mislim, da moramo zagotavljati svoj kader, v Sloveniji izobražen kader predvsem, in pa postaviti sistem, ki bo omogočal, bi rekel, neko kontinuiteto. Simoničeva verjame, da bodo kot vselej doslej našli rešitev. Razpis za novega pediatra je odprt, vendar pa problem je treba rešiti sistemsko, od izobraževanja do zdravniške zbornice, do Ministrstva za zdravje in zagotoviti primerno mrežo in pa primerno število zdravnikov, ki bi pač lahko skrbeli kvalitetno za populacijo. Sploh najmlajšo, ki zahteva še večjo pozornost in skrb.